Model je v letu noter, čist naspediran, čist energičen. 200 FFP mask, cp, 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 sam ima se može se, razumeš? Poglej ga, poglej ga. To je kam mešanca Eminema pa medveda, razumeš? Ne, sem pisal trkajuče, bi poznali remake Dih iz masko, a Dih, Dih iz masko pa mi neč odpisal. Zlatko se mi tudi najavlja na telefon, se lahko da imam napačno cifra, ker sem izmerjal en gospod Štajerc. Pa pa še tale čale sale, kaj pa rekel ja, veselim delu s tabo, sam ne moreš biti na zvezkih, kaj ne greš cel gor. Tako da, noben noče mi z mano upravka, sam ko bo doslišal na oblato in bo pa žal. No, in potem pride pa Simona in začne repat, ne? Se pravi, ena, dva, Simona, noter. Otroci so doma, otroci so doma. Zakaj zato je kriva ministrica? Ona skozi poskuša, noben je ne posluša. Samo zato je tam, da je tihe negubca, ne? Potem pa Milan. A gremo še enkrat. V redu. A lahko sem prašam, ali se me skozi masko dovolj zločno razume? Ker se mi zdi, da če dam dalje bližino boljše, se me razume, kot če imam kol. Ne, ne bom skozi masko pil. Lejte, jaz ne mislim spet kazni plačevati, no? Skozi masko bom pil. Ja. Lahko je pa na mikrofon dam. Zelo pomembno, kot stroka, lahko rečem, je v hip-hopu, da smo vsi slišani, tudi tisti, ki smo bili utišani, da vsi povemo svoje mnenje, bo pa naslednjih 14 pesmi zagotovo ključnih. Lahko da bo boljš, lahko da bo slabš, ukom ti pravi, da mene ne rabš. Jaz si pa pravim, da vse lahko popravim, ček da krek zdaj, ko tole najavim. Če si prvi, so vrški, so friz, prekugi je delež, sam probi bo plis. Miski ali jabočni, karkoli bis, pa držo zdaljo, kot pravi predpis. Bog se sprašuje, kdaj krek bo nazaj, neče se slašuj, čo jisem služba mi daj. Denjo država ti rabiš človeka, brada pa maska ne naredi kreka. Krek je v tem, krek je v men, krek si vsakička mal si zmeden. Krek reagira sam, če je nujen, krek si na pumpi, če si utrujen. Krek si vsakička maska se stiska, krek si na šenga, ko mašno pritiska. Krek je posud. Kot pravi se rek, če se kot nas vsegde pa ne krek. Če hočete videti še več posnetkov, od kaj dogaja, se lahko subscribe... Težko je. Se lahko subscribe-te, skratka, pritisnete na gumb spodaj.